Na srednji strojni šoli v Mariboru so imeli danes dan inovatorjev. Med mladimi inovatorji so tudi dijaki četrtega letnika. Dva sta pravzaprav, ki sta se tokrat odločila, da se bosta lotila čisto praktične naloge, pa jo mogoče predstavi. Ja, mi dva sva izdelala pripravo, ki se imenuje priprava za sestavljanje končnika na boden. Pač to pripravo, ta priprava sestavlja končnik in boden, sedaj z pomočjo priprave. Prej pa je bilo delo to sestavljanje ročno. Kako sta prišla na to idejo? Ja, v lanskih počitnicah smo v tovarni TVP delala to ročno, zato smo pač ugotavljala, da bi lahko to malo poenostavila vso to delo. Koliko časa sta pravzaprav pripravljala nalogo? Ja, vse skupaj nalogo so pripravljala kar precej dolgo. Potem so samo pripravo te priprave sva porabila nekje 15 ur in potem pa še za vse to pisno, pa to pa še kar precej več. Kako so vajen predlog sprejeli v tovarni, kjer sta delala? Ja, bili so veseli, da se zanimamo za njihovo področje, zato so tudi dali vso donacijo, ne, pa... Kaj pa so rekli tisti delavci, ki so zdaj nenadoma lahko več naredili v krajšem času? Ja, bili so zadovoljni, ne? In delo je enostavnejše. Je to uporabno na vseh novejših avtomobilih? Ja, naprava je nastavljiva, tako da lahko naslon za boden lahko predstavljamo na poljubno dolžino. So vam tovarni ponudili tudi kakšno delo ali kaj z ozirom to, da sta četrto šolca? Ja, postavili so vse možnosti, ja. Druga inovacijska naloga na srednji strojni šoli je bila namenjena obnovljanju starodobnika. Odkot pravzaprav ta ideja? To idejo mi je dal moj mentor, gospod Vili Vesanjak, in tudi doma moj stari oče restaurira oziroma obnavlja starodobnike. Kako so prišel do motorja in koliko dela si pravzaprav vložil v to? Do motorja sem prišel na sejmo v Avstrijo, točno v Tulno. Vloženega dela je bilo približno 400 ur. Kaj je bilo najtežje pri tem? Lahkega dela tu sploh ni, ne bi rekel. Najtežje bi spostavil bi tank, je bilo največ dela na njem, drugače pa delo. Slišala sem, da si se odločil, da boš napisal tudi priročnik o tem, kako obnoviti starodobnike. Zakaj? To sem se odločil zaradi dijakov na naši šoli. Tudi oni restaurirajo oziroma obnavljajo dva starodobnika, ki še nimajo pri tem izkušenj in s tem bi jim rad tudi malo pomagal, kolikor se to da. Vaša družina je sicer znana po tem, da imate kar precej starodobnikov oziroma da se s tem ukvarjate, ne? Ja, deda ima tudi muzej, trenutno ima v zbirki 27 motociklov, ja, večina se deda, s tem ukvarja. Bo šel tudi ta tvoj motocikl v muzej ali ga boš uporabljal za praktično vožnjo? Za praktično vožnjo. Gledal ga ne bom. Nameravaš po tej, ko boš to šolo končal, kaj? Bomo še videli, kak bo prineslo, kakje bo zadeve. Možno, da bom šel tudi naprej študirati. Ta motor je bil na začetku vreden koliko in koliko je vreden danes? Na začetku sem ga kupil za 900 evrov, danes pa je vreden okoli 5500 do 6000 evrov. Bi ga prodal? Ne. Srednja strojna šola že nekaj let organizira dneve inovatorjev. Zakaj so potrebni? Ja, dijakom smo želeli omogočiti, ker raziskovalna in inovacijska dejavnost poteka ob rednem pouku, da še kaj dodamo, da jim omogočimo to, kar... ne morejo bistvo doseči na drugih nivojih. Recimo, imamo razne delavnice, razna predavanja, kot je bilo danes o podjetništvu, kot je bilo o patentni prijavi, do takšnih delavnic predavanje je težko prid, povabili smo predavatelje, vsi so se z veseljem odzvali in jim na ta način nekako nagradimo tudi. S tem, da vaši inovatorji sicer sodelujejo tudi na tekmovanju Mladi za razvoj Maribora in v preteklih letih ste osvojili že kar nekaj nagrad oziroma fantje, predvsem so to fantje, ne, so si izmislili oziroma so predstavili kar nekaj zelo uporabnih nalog. Ne samo uporabnih, dve nalogi imamo celo patentirani.
Ostale naloge so bile z najvišjimi priznanji. Na področju mehanike smo do zdaj nekako med zlatimi, srebrnimi, bronastimi priznanji imamo že več kot 50 teh priznanj. Kako učence zmotivirate, da se odločijo za to? To je različno. Včasih imajo idejo dijaki, včasih imam sam kakšno idejo. Pri domenu, recimo, sem po naključju, ko smo iskali ustrezen motor, naletel na njegovega dedka, zvedel, da je dijak na naši šoli, predlagal temo, oba sta bila takoj za to. Njegov dedek je izvrsten mentor, ne, domen je izvrsten dijak tudi, uspešen dijak, ob rednem pouku, ne da bi karkoli, ne da bi dosti manjkal, mu je uspelo, tako kot ste videli, kar skoraj neverjetno delo, ne. Da dijak srednje šolec iz tretjega letnika uspe restaurirati motorno kolo v enem šolskem letu, to se redko kdo lahko kosa skoraj z njim.